Slovenijo je postavila na kulinarični zemljevid sveta, je someljejka tretje stopnje in edina ženska na Balkanu, ki se ponaša z nazivom vinska akademičarka. Posveča se tudi izobraževanju natakarjev, poklicu, ki pri nas izginja. Mira Šemič, dobar dan, dobrodošli. Dobar dan. Vi ste iz rojstne Banja Luke v Ljubljano prišli na študij ekonomije in že med študijem ste začeli delati in sicer v sejemske dejavnosti, v špediciji. Ste ženska v moškem poklicu, v moškem svetu. Kako vam je uspelo? Mogoče slučaj določil vse, ker jaz sem kot hostesa delala na Ljubljanskem sejmu in enkrat so mi vprašali, če bi šla v pisarno sejemske špedicije, ker je veliko strank. Seveda, plačilo bilo dobro in sem tako šla skozi ta vrata v svet sejemske špedicije, ki sem ostala 24 let. Hkrati ste pa ob tem poklicu kasneje odprli restauracijo in vinoteko z galerijo. Kaj ste tukaj hoteli ponuditi ljudem? Glavna večina mojih strank so bili tujci. In če nič drugega sem jih peljala v dobre restauracije, podarila kakšno lepo, odlično slovensko vino. In normalno, da sem res veliko časa preživela v restauracijah. In je bil problem vedno odpreti steklenico za kozarc 2. In sem jaz žugala, da bom odprla restauracijo. Pa končno redko katera oseba si ne sanja o svoji restauraciji. Tako da sem čez noč odprla restauracijo, naredila ogromen izkorak s to restauracijo v sodobni slovenski kulinariki. Potem sem odprla tudi vinoteko, ki je istočasno bila in galerija in vinoteka. Tako iz strasti, iz ljubezni je to bil nekak korak naprej. Kako to, da ste postali someljejka? Je to bil naraven korak naprej? Ja, ker zanimala so me vina. No, v moji hiši, ko sem odraščala, ni bilo prepovedano pokusiti vino. In me je, starši so bili taki, da so rado pojedli, popili. In otrokom ni bilo prepovedano. In me je to vedno zanimalo. Se vidi, da rado pojem. In če že imam restauracijo, če imam vinoteko, normalno, da sem se šla še izobraževati. Ja, to ste počeli v Londonu, v Avstriji. Ste edina vinska akademičarka na Balkanu. Ja, mislim, da še vedno. Lepo je. Dobro sem se znajdla. Ženske itak imamo dobre čutila in boljša, dokazano. Kot moški, mogoče se tudi bolj posvečamo preučevanju. Tako da čist naravna pot v tej želje za znanjem in da bi čim več vedela, tudi opravičilo za čim več pokusiti, normalno, da sem se izobraževala. No, kasneje ste na Hrvaškem odprli tudi malo vinsko šolo za ženske. Kaj je to, kaj ženske moramo vedeti o vinu? O kulturi pitja vina? Ja, več kot 10 let je, od kako smo začeli s to šolo. Vedno je bilo to moška domena. Jaz bom zbral, jaz vem. In ženske so mogoče se čutile malo frustrirane, ker one so te, ki pripravljajo večerjo doma, tudi zelo pogosto kupujejo vina. In normalno, da je tudi slogan, pod katerim se vse, kaj ste želeli vedeti o vinu, zdaj lahko vprašate. Približno tako smo nekako začeli in je bil neverjeten odziv. Toliko žensk je prišlo na izobraževanje, da smo bili presenečeni. No, vi ste zaslužni tudi za prvo slovensko izdajo svetovno znanega kulinaričnega vodnika Go Mioja. Pripeljali ste ga v Slovenijo. Kako vam je uspelo? Francozi, lastniki te blagovne znamke so slišali za mene, da sem in gourmet, da rada jedem, da pijem, da potujem po celem svetu, da si privoščim veliko. In so prišli, skontaktirali me po telefonu, potem so prišli v Ljubljano, smo se pogovorili, dogovorili in sem bila zelo, zelo zainteresirana, da pride Go Mio, ker to je zelo, zelo cenjen kulinarični vodnik in to smo s tem vodnikom smo res na široka vrata prišli v Evropo za našo odlično kulinariko. Ja, po čem se pa recimo ta vodnik razlikuje od Michelinovih petih zvezdic? Ja, ni elitističen. Michelin je elitističen, samo najboljše, najdražje. V Go Mio je za vsak žep, za vsak okus. Tako da od študenta do upokojenca vsak lahko najde nekaj za sebe. Od popularnih mest do tudi vrhunskih restauracij, tudi dragih restauracij. Prepotovali ste večji del sveta, so med vinarji tudi ženske. Postaja tudi to ženski poklic. Ja, tabuji, predsodki padajo in jaz srečujem res svetovno
znanih vinskih kleteh vse več in več ženskih enologov. Ali so pomočnice že starejšem moškem enologu, ali so že prevzele krmilo in kreirajo vina. In očitno, da so lastniki vinari zelo, zelo zadovoljni z njimi. Vi tudi veliko predavate o vinu. Kaj si ljudje želimo vedeti o vinu? Od osnove. Od tega, kako primamo kozarc, temperature vina, kako se vino streže, kako se hrani. In posebej, tem zadnje čase veliko, veliko predavam, ne samo v Sloveniji, kako sljubiti hrano in vino. Aha, in kombinirati najbolj določene. Ja, kakšno vino, kakšni hrani, kaj moramo razmišljati, kakšna je težina hrane, težina vina, aromatičnost, da to usklajujemo. In to je zelo pomembno. Se to na koncu upiva? Ja, izpostavimo na ta način, ko je res sljubljeno, izpostavimo in vino in hrano. Tako. Naslednji teden organizirate tudi tečaj za natakarje. Ta poklic izginja, želite ga popularizirati. Zakaj je pomembno, da ne izgine? Da ja, osnovna intenca je bila, veste, 25. v ponedeljek bomo imeli v hotelu Slon. Prijavljeno je že več kot 100 mladih. To sem tako vesela, to mi tako imponira. Nekako v zadnjih letih se je poklic natakarja zgubil. In se ne zavedajo, zdaj hočemo, evo, tu koristim tudi prepoznavnost Gomjoja, da ponovno privabimo mlade ljudje v ta čudovit poklic. Ker to ni prinesti odnesti. Moraš biti psiholog, moraš imeti veliko znanja in o kulinariki, o vinu. Gostitelj biti, gostinc, gostitelj, sprejeti gosta in mu priporočati vse najbolje. Vsekakor, najlepša hvala za danes, za tale pogovor in obisk v studiju. Hvala vam. Hvala.